Prejšnji teden smo poročali, da na praznovanju na Ljubljanskem gradu ob dnevu zmage ni bilo ne Milana, ne Janeza. Za desnico smo imeli prav, Janez Janša hodi samo na tiste žure, kjer je on edin komunajzer. Pri velikem botru Kučanu pa smo se zmotili. Milan ni mogel na Zokijev žur, ker je bil na enem drugem veliko boljšem žuru. Zdaj je tudi jasno, zakaj Kučana ni bilo na ljubljansko proslavo ob dnevu zmage, kjer je župan Janković partizansko in mestno himno Hej brigade moral zapeti brez njega. Ne, preden gremo na razloge, zakaj Kučana ni bilo na zabavo, a se lahko sam posvetimo temu, kako žalosten je Županković na tem posnetku. Zoran Sensodyne Janković, ki ga ob petju ne razganja od smeha in radosti in ki mu pogled uhaja med občinstvo, v upanju, da bo med sivimi glavami ugledal tisto pravo. Zoran, z otožnimi očmi se ne zmaga na volitvah. Kar praš Školča. In kje je bil Milan? Takole Prešerne volje je delegacija slovenskih veteranov, partizanov, skupaj z Milanom Kučanom pozirala z ruskim predsednikom v svoji sredi. S Putinom naj... Pardon, te je varo. Putin je Kučana povabil na dvodnevni izlet, kjer jim je plačal vse. Letalski prevoz, mehko hrano, ki se jo z lahkoto prežveč, hotelske sobe, v katerih se je ves čas predvajala oddaja Dobro jutro, in zagotovilo, da Merkatorjeve pike ob četrtki štejejo dvojno tudi v Rusiji. Sprejem pri Putinu naj bi bil zahvala za topu sprejem ob stoletnici ruske kapelce lani na Vršiču. Kar je zelo lepo od Putina. No, kaj pa je v Rusiji v resnici počel Milan Kučan, pa nam bo povedal zdaj strokovnjak za slovensko-rusko prijateljstvo in diplomirani Slovenec Janez Ivan Novak. Pozdravljeni, gospod Novak. Hvala Jezus. Pozdravljeni. Gospod Novak, Vladimir Putin naj bi Milana Kučana v Moskvo povabil zahvalo, ker smo Putina lani tako lepo sprejeli na Vršiču. Ja, vsaj nekje je nekdo imel od tega, ko smo zaprli pol Slovenije, da se je ta ruska rdeča ritka prepeljala do Vršiča. A vi veste, koliko dolga je pot do Brezi po lokalnih cestah s tremi otroki, medtem ko je najhitrejša pot zaprta zaradi nekega Sovjeta? Pa vendar, gospod Godler bi se do zdaj lahko že naučil, da je uraden razlog za obisk pri Putinu en navaden blef. Dajte me razsvetliti, gospod Novak. Me veseli, da ste me vprašali. Poglejte, jasno je, da murgelski škrat v Moskvi pri Putinu ni imel drugega dela kot to, da se je s Putinom dogovarjal o prihajajočih predsedniških volitvah in kako bi na njih priredil rezultate tako, da bi na oblasti spet imeli udbomafijsko rdečo zalego. Znano je namreč, da je Putin vplival na volitve tako v ZDA, poskusil je tudi v Franciji, Nemčiji in zdaj hoče to narediti pa še v Sloveniji. Ampak, če imamo Kučana, zakaj bi rabili za prirejanje volitev še Putina? Dobro razmišljate, gospod Godler, dobro. Putin se morda že lahko vmešal v volitve, ampak nekdo mu mora tudi povedati, za koga ne navija. Znano je, kako mačehovska je levica in da se celo včasih znebi lastnih pankrtov, kot je Borut Pahor, ki je edini pravi ljudski predsednik. Pahor je ne briga diplomacija, ampak populizem. Veste, trava se ne bo pokosila sama, gnoj v hlevu se ne bo sam skidil, nekdo mora tudi to upraviti. In seveda gre to salonskim levičarjem, da ne rečem levakom, na živce. Oni bi radi, njihov predsednik sodeluje pri širjenju rdečerite propagande, da se poja po parketu in da nasploh skrbi, da murgelska moč ne uplahne. Seveda pa jih mod tudi to, da vsak teden hod na kosilo z našim ljubljenim vodjom in mojim soimenjakom Janezom Ivanom Janšo. Ne? No, je pa lepo, da vsaj nekdo hoče z Janšo na kosilo. Ampak gospod Novak, kaj ima to veze z Rusijo? Kaj pa nima? To slovensko-rusko prijateljstvo je v resnici eno navadno komunajzersko prijateljstvo za širenje ameriške antipropagande. Putin hoče lastnoročno zrušiti mogočno vele silo Ameriko in zato sploh ne izbira sredstev. Gre za ponovom pohod nihilističnega in brezbožnega komunista po Sloveniji, Evropi in svetu. In ne bote presenečeni, ko boste spet ugotovili, da je za vsem stal Putin. Putin, prejšnji teden ne bi za vsem stal Soros.
dan, mislim. Joj, spet ta vaša doslednost pa dejstva, ampak mene ne boste zmedali. Mene ne boste zmedali. Dajte mi rajš povedati, kaj vam je Milan prinesel iz Moskve. Eno tako lepo babuško. Se sem vedel, pa še žepnico Stalinovih modrih misli, zbrana dela Karla Marksa in priročnik gulagi za talibane. Vsi vemo, čigavi ste, gospod Godar, vsi vemo. Dost bo za danes, gospod Novak, dost bo za danes. Lep večer vam želim. Z Bogom, gospod Godar. Tako zdaj vemo, Putin se hoče priključeno namešavati naše posle. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti.